Zadnjih nekaj tednov je na naši mizi najti zamenjavo za sedaj že ostarelega BenQ-ja XL2410T. In sicer njegovo posodobitev, ki nosi ime XL2430T. Kaj mi je uspelo izboljšati in kako se ta gamerski monitor primerja s konkurenco na trgu? Ostanite tu in izvedeli boste. Ekran prejemamo v relativno veliki škatli, ki zadovoljivo zaščiti stvari v notranjosti. Poleg samega LCD-ja prejemamo kup povezovalnih kablov, papirologije in drugih pripomočkov. Na naše presenečenje pa proizvajalec ni vključil DisplayPort kabla. Tako verjetno predvidevajo, da bomo računalnik povezali s sila debelim Dual-Link DVI kablom, ki zagotavlja 144 Hz delovanje. Prav to je tudi glavna lastnost izdelka, ki bo pomembna gamerjem. Poleg drugih dandanes standardnih lastnosti, kot je LED backlighting, 24-inčna velikost z resolucijo 1920x1080 na TN panelu z odzivnostjo 1 milisekunde grey to grey, 170 horizontalnih in 160 vertikalnih gledalnih kotov, svetilnostjo 350 kandel na kvadratni meter, 1000:1 kontrasta z možnostjo vklopitve dinamičnega, ki zagotavlja 12 milijonov:1 kontrasta. A ja, pa 50 W elektrike porabi medtem, ko je prižgan. Funkcije, ki jih BenQ izpostavlja kot posebne, so S-switch, ki omogoča menjavanje med profili, nato tehnologija proti utripanju, možnost vklopa low blue light nastavitve, ki odstranjuje očem naporno modro svetlobo ekrana, tehnologija zmanjševanja zamegljevanja, že prej omenjen dinamičen kontrast, samodejno nastavljanje glede na igro, ki jo igramo, in pametno prilagajanje slike resoluciji igre. Ok, vse lepo in prav si mislite, a uspelo nam še zmeraj ni povedati, kakšna je dejansko izkušnja uporabe. No, pa dajmo. Leta se prične objemanju ekrana iz embalaže, odstranjevanjem zaščitnih plastik na svetlečih se delih ekrana, torej na zadnji plastiki in logotipu, in promocijskih nalepk iz sprednje strani, za katere nam dejansko ni jasno, zakaj so priložene, saj jih posameznik vidi šele, ko je izdelek že kupil in ga postavil na mizo. Teh ne bi bilo treba, vendar razumemo, zakaj so jih vključili. Stojalo je zelo stabilno in odlično nastavljivo, se vključuje pivot, tilt in rotate. S tankimi robovi in možnostjo nastavljanja je tako postavitev treh ali več monitorjev vertikalno dejansko smiselna. Skozi samo stojalo je izvrtana luknja za upravljanje s kabli, ki ima lepo rdečo obrobo, na vrhu stojala pa najdemo ročaj za prenašanje ekrana, kar bo koristno vsem gamerjem, ki se udeležujejo LAN partijo. Poleg tega so na vseh oseh označene stopinje z zarezami, tako da si lahko vedno nastavimo ekran natančno tako, kot nam ustreza. To je sila uporabno, če si na primer računalnik delimo z družinskim članom, ki ima drugačne preference. Še ena pametna stvar, vsaj v teoriji, je držalo za slušalke, ki ga lahko po potrebi potegnemo iz strani ekrana. Ta naj bi zdržal 400 gramov, vendar sami zaradi tako imenovanih težkih rok, raje ne posegamo po letem stojalu in slušalke enostavno vržemo na stojalo monitorja samega. Če se obrnemo k možnostim povezovanja, najdemo VGA oziroma D-Sub kabel, Dual-Link DVI, dvojico HDMI 1.4, in DisplayPort 1.2, kar se tiče možnosti video vhodov, na to je v ekran vključena možnost povezave 3,5 mm kablov za mikrofon in zvok, kot tudi dvojica USB 3 vhodov. Kot omenjeno v začetku je ekran tipa TN, ki je sicer sila odziven z 1 milisekundo od sive do sive in 144 Hz osveževanja, a to prinese pomanjkljivost v slabih vidnih kotih, saj barve hitro opazno zbledijo, ko se enkrat odmaknemo od pravokotnega položaja glede na ekran. Trpijo pa tudi barve, ki kljub kalibriranosti ne morejo konkurirati z IPS in VA matrikami. Vseeno smo se potrudili in poizkusili kalibrirati ekran, dobili smo pa sledeče številke, ki jih vidite na ekranu. Seveda moramo povedati, da se lete od ekrana do ekrana vse minimalno razlikujejo, tako da naj v primeru nastavljanja zgornje številke služijo le kot osnovno vodilo. Prav tako je težko posploševati o enakomernosti osvetlitve LCD-ja in kontrasta, saj se leta razlikujeta od enega do drugega posameznega ekrana. Povemo pa lahko, da naš model ni imel vidnih nepravilnosti pri osvetlitvi. Dejstvo ostaja, da gamerjem še posebno v tekmovalnih naslovih pravilnost barv in enakomernost panelov ne pomeni prav nič. Tako imamo sami rajši bolj živahne, močnejše barve. Lete dosežemo ali na grafični kartici, monitor BenQ XL2430T pa nam to omogoča tudi v svojih nastavitvah skozi OSD. Naš gaming profil ima tako naslednje nastavitve, ki jih vidite na ekranu. Če pa smo že pri temi OSD-ju ali on-screen displeju, je ta, kot pri vseh BenQ-jevih monitorjih, odziven, poglobljen in praktičen, kot je to le mogoče. Verjetno najpomembnejša nastavitev, s katero lahko upravljamo v OSD-ju, je zmanjševanje zameglitve ali blur reduction.
Pri uporabi HDMI vhoda ga lahko imamo ali vklopljenega ali izklopljenega. Ko je vklopljen, se svetlost ekrana zniža za 81%. Pri uporabi DVI ali DisplayPorta pa lahko poleg off in on izberemo še dve nastavitvi. Ena teh je Intensity, ki pri prednastavljeni številki 10 povzroči izgubo 51, pri maksimalni 25 pa 96% svetlosti, medtem ko druga, Area, vsaj v teoriji pametno zmanjšuje blur glede na vsebino prikazovan na ekranu, vendar po naših izkušnjah sicer zmanjša zameglitev, vendar se na ekranu pojavljajo artefakti in preskakovanje slike, kar definitivno ni sprejemljivo. Če bi dodali to funkcijo klasičnemu monitorju, bi bil to recept za katastrofo. Na srečo ima XL2430T izjemnih 350 kandel na kvadratni meter svetilnosti, ki je prav zaslepujoča brez vklopljenega blur reductiona. Tako je z blur reductionom na on svetlost primerljiva z drugimi konkurenčnimi monitorji, vendar očitno z manj zamegljevanja. Odlično torej. Druge oglaševane funkcije, ki jih je moč nastavljati v OSD-ju, so Black Equalizer, ki naj bi izboljšal kontrast, vendar je med igranjem CSGO-ja pri nas povzročal, da je prihajalo do sila nezaželenih preskakovanj slike. Zatim Color Vibrance, ki kot opisano prej omogoča nastavljanje bolj živih barv prikazovanih na ekranu. Low Blue Light, ki zmanjšuje modre barve na ekranu in ogreje sliko, ter tako zmanjša naporočji ob gledanju v monitor. In še Instant Mode, ki naj bi izboljšal odzivni čas ekrana. Sami nismo opazili niti pozitivne niti negativne razlike, tako da smo jo pustili kar prižgano. Celotni izkušnji pripomorejo tudi kakovostne tipke na desni strani ekrana, ki so ravno prav odzivne in nas ob uporabi ne navdajajo z občutkom, da se bodo polomile, kot je bilo to pri Asusovih modelih. Upravljanje je toliko lažje tudi zaradi vključenega S-Switch Arca, zunanjega kontrolerja, s katerim lahko hitro izbiramo med želenimi profili, kot tudi se premikamo po OSD-ju. Prav ta kontroler je ključen za solidno uporabniško izkušnjo, saj se nam nikakor ne ljubi pred vsako igro dobro minuto obarati s prilagajanjem nastavitev za igro. Čemur po nastavljenju sledi vnovično ponastavljanje nastavitev. Sami smo bistveno raje kliknili na S-Switch Arc, ta mirno počiva v dolbini na bazi stojala, in izbrali med ustreznimi profili. Imeli smo enega za igre, enega za splet in enega za pravilnost barv. Resnično ni najti nobenih očitnih težav z monitorjem. Morebiti bi lahko že relativno dostopno ceno poizkusili znižati z odstranitvijo USB huba in audio kablov, ki jih redko kdo dejansko uporablja. Podobno bi lahko rekli tudi o stojalu za slušalke, za katerega bi lahko pri BenQ-ju našli boljšo rešitev. A pod črto je BenQ XL2430T soliden 24-inčen 144Hz monitor, ki ima lepo vrsto praktične funkcionalnosti in deluje, kot se temu spodobi. Odličen gamerski monitor.